tole je kaminska peč Impera. To je kaminska peč Impera XL in sicer razlika je v tem, da je Impera nekoliko nižja od Impere XL. To kaminsko peč grejo 25 cm dolga polena, v to kaminsko peč pa 33 cm. Impera XL ima večja vrata, ima potem večjo gorilno komoro kot Impera navadna. Zelo velik poudarek pri tej kaminski peči je to, da v samo kaminsko peč v zgornji del naložimo približno 300 kg zelo težkega materiala, ki ima v sebi 16 lukenj, 16 odprtin, tako da dejansko v stopu zrak, ko gre čez kamin, gre, bom rekel, čez vse tele odprtine in lahko akumulira ogromno toplote. Tako da, če v peč prinesemo 3x4 nekje 8 kg polenskih peči, to je približno kurjenje 5 ur, vam bo garantirano še 24 ur po končanem ogrevanju sam kamin držal temperaturo v sebi. Zaradi zelo močne akumulacije v tem, bom rekel, predelu, kjer ta temperatura gre ven v dimnik, imamo na kaminu lahko več kot 90% izkoristek pri polenskem načinu delovanja. Imamo stranko, ki ima tako kaminsko peč vgrajeno in je za 120 kvadratnih metrov bivalne površine lahko to že uporabljal kot primarni vir ogrevanja.